Lep pozdrav, moje ime je Sanja Antonijevič, prihajam iz zavoda PIP, sem zaposlena pravnica, kjer se ukvarjam s pravnim svetovanjem občanom in občankam, občin sofinancerk. Današnja moja naloga pa je, da predstavim, socialno podjetje kot temo, se pravi, kaj socialno podjetje je, na kak način se ustanovi in tako naprej in kakšne so posebnosti socialnega podjetja. Zakon o socialnem podjetništvu pravi, da je socialno podjetje nepridobitna oseba, pravna oseba, in sicer ki ni ustanovljena izključno, z namenom pridobivanja dobička, premoženja ne deli, v kolikor pa ta nastane, oziroma se pač ustvari neki presežek, pa deli, se pravi, se porabi za dejavnost, za katero je bilo ustanovljeno socialno podjetje, in se ne deli med, se pravi, posameznike v socialnem podjetju. Tudi glavni cilj, tega socialnega podjetja ni ustvarjanje dobička, niti glavni cilj, niti izključni cilj, pač pa so glavni cilji, se pravi, podjetniške dejavnosti so doseganje nekih socialnih in pa drugih družbenih učinkov. Zdaj, če razmišljamo o tem, kakšni družbeni učinki bi to lahko bili, lahko povemo, da so to običajno tisti, ki krepijo socialno, družbeno solidarnost, kohezijo, spodbujajo sodelovanje ljudi, in prostovoljsko delo, krepijo inovativnost, sposobnost družbe za reševanje socialnih, gospodarskih, okoljskih, drugih nekih, problemov. Zagotavlja tudi dodatno ponudbo proizvodov oziroma storitev, lahko to kot glavni cilj, se pravi, socialnega podjetja, lahko razvija neke nove možnosti zaposlovanja, lahko zagotavlja dodatna delovna mesta in pa, socialno integracijo ter poklicno reintegracijo, v bistvu najbolj ranljivih skupin ljudi na trgu dela. Morda naj na tem mestu še izpostavim, da socialna ekonomija, socialno podjetje, socialno podjetništvo so trije različni pojmi in jih nikakor ne gre enačiti. Socialna ekonomija je tista ekonomija, ki jo sestavljajo socialna podjetja. Socialno podjetje je nepridobitna pravna oseba, ki pridobi status socialnega podjetja, socialno podjetništvo pa je neko opravljanje podjetniške dejavnosti, skladno s proizvodnjo in prodajo proizvodov. Zdaj, kaj bi lahko bil motiv, včasih me vprašajo, kaj bi lahko bil, za kakšnim motivom, nenazadnje bi mi danes se odločili pa ustanovili socialno podjetje. Motiv je običajno v razreševanju nekih socialnih, gospodarskih, okoljskih, nenazadnje tudi nekih družbenih problemov, družbeno inovativni način. Osnovni namen socialnega podjetništva je delovati sicer tržno, ob upoštevanju načel socialnega podjetništva. Kadar me nekdo vpraša, kaj v primeru, v kolikor socialno podjetje, zaključi recimo leto z minusom. Kaj zdaj to pomeni, to socialno podjetje? A to pomeni, da ga nekdo pokrije to izgubo? Seveda ne. V bistvu, podjetje mora poslovati tržno in enako poslovati z dobičkom. V kolikor posluje negativno, potem bo seveda propadlo slej ko prej. Osnovni namen torej je delovati tržno in ob upoštevanju načel socialnega podjetništva. Nepridobitna pravna oseba, lahko zaposluje, torej kot socialno podjetje, če pridobi status socialnega podjetja. Zdaj pa, kako pravzaprav pridobimo status? Morda za začetek naj povemo, da socialno podjetje ni nič drugega kot pravno-organizacijska oblika, ne obstaja na novo, gre samo za pridobitev statusa. Torej, socialno podjetje je status posamezne pravno-organizacijske oblike, ki pa že obstoji. In sicer zakon pravi, da gre za pravno osebo, zato torej tukaj espeji ne morejo biti socialno podjetje, ker so fizična oseba. Pol pa imamo še neke druge omejitve, kot na primer recimo delniška družba ne more biti socialno podjetje zaradi tega, ker je, razdeljeno premoženje delniške družbe na delnice, katerih lastniki imajo, pravico glasovanja glede na delnice. Lahko imamo prednostne delnice, lahko imamo navadne delnice, seveda več kot imaš delnic, več imaš glasov. Ta logika pa seveda ne gre pri socialnem podjetništvu skozi oziroma pri socialnem podjetju. Socialno podjetje je tisto podjetje, ki rešuje neke druge cilje, torej
Ne cilj je v smislu pridobivanja dobička, torej ni to glavni cilj. Cilj je, da rešimo nek drug problem, ne. Tukaj v bistvu status pridobiš, če izpolnjuješ neke druge stvari, na primer opravljaš torej gospodarsko, negospodarsko dejavnost, notranji akt imaš opredeljeno, da omejitev, da presežke torej ne porabiš med člani oziroma med deležniki socialnega podjetja, pač pa jih porabiš za to, da se razvije organizacija kot taka, da dvigneš nivo organizacije recimo. Je neodvisna in organizacijsko samostojna v odnosu do ostalih, torej socialno podjetje. Enota zagotavlja vključujočo obliko upravljanja, ki temelji na soodločanju, na demokratičnem načinu odločanja, pa izpolnjuje seveda tudi neke druge pogoje, ki jih določa zakon oziroma zakon, ki ureja pravno organiziranost posamezne vrste nepridobitne pravne osebe. Ta dostavek, socialno podjetje, je pri imenu nepridobitne pravne osebe v register oziroma javno evidenco, pomeni začetek poslovanja. Torej, začetek poslovanja socialnega podjetja. Ta uporaba imena z dostavkom socialno podjetje oziroma okrajšava obstaja, in sicer imenuje se SO.P. Velja tudi seveda prepoved uporabe tega dostavka za druga podjetja, ki niso socialno podjetje. Morda naj na tem mestu izpostavim še glede poročanja, seveda pri socialnem podjetju, ko se mi enkrat odločimo, da imamo neko pravno organizacijsko obliko in se odločimo za oblikovanje v socialno podjetje, moramo zato pač tudi poročati nekomu določene stvari. V prvem letu od pridobitve statusa je treba posredovati dokazila o začetku opravljanja dejavnosti pristojnemu ministrstvu, poročati mora tudi o zagotavljanju družbenih učinkov, delavcem in pa prostovoljcem, ki niso člani socialnega podjetja, mora biti zagotovljena neka možnost, da sodelujejo pri opravljanju socialnega podjetja. Na tem mestu naj mogoče izpostavim oziroma poudarim, da v kolikor imamo socialno podjetje, ki se odloči, da bi zaposlilo posameznega delavca, takšnemu delavcu, če je prejel sredstva za zaposlitev zanj, ne more odpovedati pogodbe o zaposlitvi iz razloga nesposobnosti oziroma nedoseganja nepričakovanih rezultatov. Seveda pod pogojem, če so ti slabši rezultati posledica dejansko zgolj zaradi razloga, zaradi katerega je delavec bil uvrščen v posebej ranljivo skupino. Pol pa imamo tu še različne metode spodbujanja razvoja socialnega podjetništva preko različnih ukrepov. Tako poznamo recimo spodbujanje socialnega podjetništva, poleg so, se pravi ti ukrepi za spodbujanje socialnega podjetništva, za oblikovanje ugodnega nekega podjetniškega okolja, za spodbujanje zaposlovanja, za omogočanje dostopa do virov financiranja naložb. Če pa govorimo na splošno še o ukrepih, pa lahko povemo, da jih zagotavlja država, torej praviloma oziroma večinoma iz proračuna, pa tudi domačih na splošno in tujih virov. Financira se na podlagi neke pogodbe, upravičenci so tisti, kateri se prijavijo in uspejo z razpisom, in pa pomembni so tukaj seveda še izvajalci ukrepov. Obstajajo po zakonu tudi posebne spodbude še, sicer ki se uporabljajo oziroma so uporabne za zaposlovanje, za najbolj ranljive skupine in pa za druge posebne spodbude. Kar se tiče nadzora, nadzor izvaja Inšpektorat Republike Slovenije za delo, v določenem obsegu FURS, Finančni urad Republike Slovenije, TIRS, Tržni inšpektorat Republike Slovenije, AJPES in pa pristojna ministrstva. V kolikor organizacija želi kombinirati nekako nepridobitno in pridobitno dejavnost in želi pridobiti status, je potem seveda relevanten še zakon o nevladnih organizacijah. Tako, kaj še lahko povemo o socialnem podjetništvu? Povedali smo marsikaj, nismo pa povedali recimo, katere organizacije oziroma katere pravno-organizacijske oblike pa lahko socialno podjetje pridobijo. To gre konkretno za društva, za zavode, za zadruge, ki so zelo pogoste, lahko so tukaj tudi, se pravi, ustanove ali pa družbe z omejeno odgovornostjo, torej d. o. o.
Najpogosteje se to nekako pojavlja pri društvih, zavodih, zadrugah. Nekako največ vprašanje s področja razlikovanja med društvom in zavodom, zato tukaj pravno gledano pač podajam nekaj največ poudarka med društvom in zavodom. Splošno gledano gre za organizacijske oblike, ki služita opravljanju neke nepridobitne dejavnosti, vendar je za ustanovitelje ključno, da poznajo številne razlike, ki so pomembne pri ustanavljanju pravne dejavnosti v sklopu društva oziroma zavoda. Društvo je ena pravno-organizacijska oblika, ki se ustanovi z namenom druženja ljudi. Torej, tu je bistveno druženje ljudi z nekimi skupnimi interesi. Primarno opravlja neko nepridobitno dejavnost pod zakonsko določenimi pogoji, lahko opravlja torej tudi pridobitno dejavnost, bistveno pa je, da ta pridobitna dejavnost služi le kot dopolnilna nepridobitni. Na primer, če damo neko kulturno društvo organizira neki dogodek, neko izobraževanje, za katero prodaja karte in na dogodku nudi tudi neke prigrizke oziroma pijačo. To predstavlja seveda pridobitno dejavnost, ki društvu omogoča torej najem tega prostora, ni pa namenjeno pridobivanju in pa deljenju dobička. Pridobitna dejavnost torej ne sme biti primarna oziroma izključna dejavnost društva. Torej ne izvede se dogodek zaradi tega, ker bi se prodajala hrana in pijača vmes, ampak zaradi dogodka samega. Namen društva torej ni pridobivanje dobička. Morebitni dobiček, v kolikor se na ta način kakršenkoli ustvari, se pa ne deli med člani društva, ampak se porabi za opravljanje te nepridobitne dejavnosti, torej za najem prostora, za neko druge takšne stvari, zaradi katerega je torej društvo ustanovljeno. Na drugi strani imamo pa tukaj zavod. Zasebni zavod recimo so družbe, ki opravljajo dejavnosti iz področja kulture, športa, zdravstva, socialne in pa druge dejavnosti. Kot društva tudi zavodi pravzaprav načeloma opravljajo neko nepridobitno dejavnost, vendar je ureditev drugačna kot pri društvih. Zavod na primer lahko opravlja tudi neko gospodarsko oziroma pridobitno dejavnost, dokler je ta seveda v sklopu dejavnosti, za opravljanje katere je bil zavod ustanovljen. Torej, tu lahko opravlja neko gospodarsko, neko pridobitno dejavnost, medtem ko pa društvo tega pravzaprav ni, tam je namen neki drug. Pri odločanju med eno oziroma drugo obliko je torej bistveno upoštevati namen ustanovitelja, kaj želi s tem pač pravno-organizacijsko obliko doseči. Poleg tega pa je vredno premisliti tudi o naravi dejavnosti, saj oblika zasebnega zavoda dopušča seveda širše možnosti za opravljanje gospodarskih dejavnosti. No, tako, to je moja današnja predstavitev v zvezi z socialnim podjetjem. Vkolikor pa bo več vprašanj na to temo oziroma se boste sami soočali z konkretnimi vprašanji v zvezi z ustanavljanjem socialnega podjetja, pa seveda nedvomno pričakujem oziroma priporočam, da se posamezniki obrnete na kateregakoli od akterjev oziroma nekako pravno svetovanje si priskrbite na tem področju za pridobitev najustreznejše oblike za vas. Hvala lepa za pozornost in lep pozdrav. Srečno!